Lep pozdrav, spoštovani in dragi gledalke in gledalci, ljubitelji slovenskega klubskega nogometa. Že sredi tedna so torej na sporedu nove tekme, na sporedu je 26. kolo letošnje sezone. Usoda je hotela, da bomo imeli v tednu, kjer bodo slovenski prvoligaši odigrali kar tri prvenstvene tekme, ker Inu ni bilo omogočeno, da se obrne, zato je raje podal nazaj, kar je bila najbrž pametna poteza. Pa neugoden prekršek za Trifkoviča, ki že ima rumeni karton in to je izključitev Damjana Trifkovića v 33. minuti. Kakšna smola za Trifkoviča, tule, ok, grob start, ampak velikokrat se to zgodi v nogometu, ko greš na žogo, malce zamudiš. Še ena dobra podaja proti Jakobu Novaku, Celjani zdaj širijo igro, morda priložnost in gol, šlo je mimo vrat. Kar precej pri žogi Štraus in Lotrič, odkar sta stopila v igro priložnost za Vizingerja, za Požega Vancaša, gol velja, ofsajda ni, gol številka 13 za Rudija Požega Vancaša, ki pelje Celje v vodstvo, podajalec pa Luka Kerin. Odlično je bil postavljen sodnik Vinčič, zdaj poskuša strelom še Cvek, pa še Lotrič, kakšen gol! Na začetku 84. minute je zabil kdo? Zdelo se mi je, da je Lotrič, toda očitno, sploh ker ob dejstvu, da sploh do žoge ne pridejo. No, med tem pa so se Celjani povsem razigrali in Rudi Požeg Vancaš je zabil prekrasen zadetek. Fenomenalen udarec z razdalje, imenitno. Je res, je vse betež. Od samega začetka smo skoraj ostali brez igralca, tudi dan manj smo imeli na pripravo. Dej, izgovori, ne izgovori, to so dejstva. Težko je, a na Celjani smo rekli, so v vrhu, znajo igrati nogomet, se pravi, si znajo držati žogo in enostavno ekipa trpi, brez igralca manjše toliko bolj. Probali smo se držati tega nekega načrta, če bi nam uspelo kako kontro, kako prekinito, probati iskati zadetek pri 0-0, vendar nažalost nam ni uspelo, prej so nas oni prebili, zatem smo probali iti v neko preorganizacijo, probati iskati ta zadetek, vendar so zadeli tudi v neko eurogol za 2-0 in enostavno lahko mi govorimo, ampak na igrišču je težko potem to izvesti zadnjih 5 minut, tudi padajo tretji gol eurogol in enostavno. Pravim, čestitam svojim fantom na prikazani borbi, na trudu, na želji, pač, da bi probali to piko zadržati, Celjanom pač zasluženo zmago. Ja, imeli smo igralca več, to je res. Včasih je to za ekipo tudi nevarno. Rudar ima dobre napadalce, hitre prehode, tako da se je tekma na koncu zdela lahka za nas. Ni bila z naše strani tudi ne toliko kvalitetna. Prvi polčas je bil zelo zaspan z obeh strani. Kasneje smo pa v drugem polčasu potrpežljivo uspeli doseči te tri gole in mislim, da zasluženo zmagati.